durch Liebe. Hier bin ich es. Je bil sedeš u srednji kamri, slab 20 pri vidrih, hiša je bila vidrih Josipa. Dedić je bil Jože. Kje je Jože? Jože Josip. Vidri, a je bil on predsednik. Zgleda, so bili vsi člani. A je tam to bila domačija od tvoje mame? Ja, od mame. In so imeli sedež v srednji kameri. Ja. Ja, je bila ta velika. Glej, boš kompot zdaj še malo, da boš lažje govorila. Je bila knjižnica, precej knjig in časopisov. Tam je bil tudi tednik, ilustrovani tednik. Mi je bil posebno lep. A to je bil slovenski? Ja, vse slovensko. Vse v slovenskem jeziku. A to je bila podružnica? To je bila podružnica, ta, to društvo Lipa. Sedež je bil pa v Vipavi, ali Ajdovšni? Ne vem. Aha, to ne veš. A je vsaka vas imela to tako društvo? Kaj? Če je vsaka vas imela tako društvo, Lipa? Ja, bi morala imeti. Ja? Jaz sem takrat mislila, da ima vsaka vas. Morali so imeti. Jaz po tistem sumim, da so morali imeti. Ker je bil stric Pepe predsednik za slab društve Lipa in so šli na odkritje, na sestanke v druge kraje. In so zmeraj imeli metuljčke za naprsta. So zmeraj delali metučke za naprsa. Za kravato, namesto kravate. Za naprsa. Ja, jaz takrat nisem vedela, da so za naprsa. Pol, ko je prišel s Postojne, je povedal, da to morajo dati. Vsakemu, ki pride na sestanek, na srečanje, da mora vsak kupiti. A v Postojni je bila centrala? V Postojni je bila centrala? Ne. Takrat, ko so bili v Postojni, v odkritju spomenika... Kjerga? Vilharja, takrat je bilo tudi v večjem obsegu, jih je prišlo več in so tudi, je stric še prinesel domov tiste sečke, ma jih je spravil, jaz jih nisem takrat dobila. Ja. Je samo pokazal, kakšni so bili in lepi slovenska zastavica s tračkom. Ja. In to se moraš zapomniti, se moraš naučiti. On ni umrl. Oči začasno je zaprl in duh njegov živi med nami,
Na belo nas budi in drami. Boš še enkrat in še enkrat in še enkrat, tako da ne boš pozabila. In sem še enkrat in ne vem kolikrat še enkrat, da jaz tistega dela nisem pozabila. Uh-huh. In seveda, pol sem ga streči umrl, kmalj zatem je verjetno že bil bolan, ker je prišel z vojsko. In še jem še. Pol sem pa sama ponavljala, ker sem znala na pamet. No, pa še enkrat povej. In kako? Pa še enkrat povej, zdaj, še enkrat povej. In zdaj, ne, on ni umrl. Oči časno je zaprl. In duh njegov živi med nami, na delo nas budi in drami. Na delo sem pa morala misliti kakšno, da je Slovenc bil in tega nisem pozabila. Sem doskrat ponavljala. Ne, on ni umrl. Ja, kdo je pa to sestavil? Kako? Kdo je to sestavil, to kitico? A to piše, ne vem, a to ne, ne. Ni na spomeniku napisano? Ne, ne. Ni. Ne spominsko in ne on ni povedal. To je, ne vem, ja, če je povedal. A to je stric se naučil, ali oče, Matija? Ata, tata, a te tata naučil, ne? To. Ne, ne, to je stric Pepe. Stric Pepe, ja. Frenk je umrl. Ko je prišel od tam gor, da je tisti, to je bilo kot naročilo Slovencem. Ja, ja. Jaz sem pozneje tu se stopla, zakaj je bilo. Seveda. Ne, spomenik napovedal. Ja. Bi morali tam poiskati. Ja, ja. No, zdaj pa to je, ker to ni bil navadna oseba. Seveda ne.